Spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Kavčič, spoštovana ministrica, gospa Novakova, spoštovana gospa Čebašek, spoštovani predsednik odbora za obrambo, spoštovani poslanci, spoštovani drugi visoki gostje, spoštovani načelnik generalštaba, predvsem pa seveda spoštovani pripadniki in pripadnice Slovenske vojske. 15. maj je dan Slovenske vojske in ta dan danes v Slovenski vojski proslavljamo. Proslavljali smo ga v naših vojašnicah, na ministrstvu in končujemo z slavnostjo v tem lepem prostoru, v tej čudoviti kadetnici. Pa ta kadetnica ni čudovita zaradi svojega prostora, zaradi svoje arhitekture, ampak predvsem zaradi tega, ker se tu nekaj dogaja. Tu se prenaša znanje. In znanje je bilo in bo največje orožje. Največje orožje tudi naše vojske. Spoštovani pripadniki, pripadnice Slovenske vojske, ki v svetu nekaj velja, vojske, ki je med inštitucijami najbolj kredibilna in spoštovana v naši državi. In prav je, da se v začetke te vojske obrnemo leta nazaj. Prav je, da se obrnemo v leto 90, ko smo izbojevali samostojnost, ko so nekateri vizionarji, naši voditelji, predvsem pa, ko smo Slovenci in Slovenke, skupaj izbojevali samostojnost. Manevrska struktura narodne zaščite, kot tista osnovna formacija, formirana v letu 90, teritorijalna obramba, naborniki na Igu in v Pekrah in množica dogodkov v letu 90 in 91 je bila tista, ki nas je pripeljala v samostojno državo. Moram reči, da kot pripadnik teritorijalne obrambe v letu 90 pravzaprav nisem ničesar vedel o manevrski strukturi narodne zaščite. In moram reči, da okolikor leta 91 te strukture, manevrske strukture narodne zaščite in nas teritorijalcev ne bi bilo skupaj, tudi naše države ne bi bilo. Mislim, da je prav, da na slovensko osamosvojitev gledamo na čas, ko se je pravzaprav začela naša vojska. Slovenci smo imeli tri vojske. Imeli smo vojsko generala Maistra, imeli smo partizansko vojsko in imamo današnjo vojsko. In današnja vojska je vojska, ki je nastala v času naše osamosvojitve. Kaj so tisti dogodki, ki so v 20 letih to vojsko naredili nekaj posebnega? To ste ljudje. To ste vojaki, to ste vojakinje, to ste častniki. To ste tisti, ki pravzaprav dajete duh slovenski vojski. Pravzaprav ni toliko pomembno, kdaj in kje se je nekaj začelo. Bolj pomembno je, kako to deluje. In če je deloval v času naše osamosvojitve, v precej drugačnih, bolj kritičnih ekonomskih časih, kot so danes, verjamem, da bo in deluje tudi danes. Seveda pa je današnje leto oziroma letošnje leto tudi leto druge obletnice. Obletnice, ko se spominjamo 15-letnice sodelovanja Slovenske vojske v mednarodnih misijah. Z vstopom v Zvezo NATO in pa seveda z našim sodelovanjem v teh mednarodnih misijah smo dokazali, da smo kredibilna, zaupanja vredna vojska. To naši pripadniki dokazujejo vsakodnevno širom po svetu, torej dokazujemo to ne samo doma, ampak dokazujemo to, kjerkoli se pojavimo. Pa vendar, kaj je tisto, kar je v tem trenutku treba povedati, da nas lahko skrbi? 20 let ni velika doba. Pa vendar treba reči, da je večina naših otrok, mnogo naših javnih uslužbencev, pozabila, kdaj je nastala Slovenska vojska. Pozabila, kdaj smo se osamosvojili.
Predvsem pa je pozabila širša javnost, da vojsko potrebujemo. Danes lahko berete, poslušate, kako so stroški za vojsko previsoki, kako je treba vojsko reducirati, kako ni prav, da jemljamo sociali in podpiramo vojsko, kot da bi 20 let bilo tako dolgo, da se ne bi spominjali časov in se zavedali, da brez vojske ne bi imeli lastne države. In to mislim, da je poleg obrambnih nalog, nalog, ki jih imamo v skladu z zakonom, tista naloga, ki jo moramo v slovenski vojski izpopolniti, tista naloga, ki jo na področju domoljubja moramo izvesti, torej tista naloga, ki nas čaka. Spoštovani pripadniki in pripadnice slovenske vojske, seveda gre ob današnjem dnevu poleg čestitk vam iskrena zahvala. Iskrena zahvala za to, kar v svoji funkciji počnete, in prepričan sem, da zaposlitev v vojski niste iskali zaradi materialnih koristi. Takoli tako so te majhne, takoli tako niso te velike. Svojo zaposlitev v slovenski vojski ste iskali zato, ker ste čutili, da lahko s to službo nekaj pripomorete k domovini. Za domovino in za vse naše državljane. Zahvala pa seveda gre tudi vašim najbližjim družinam. Mislim, da je prav, da tudi njim iskreno čestitamo, kajti oni so tisti, ki vas na vaši poti, na vaših odrekanjih in seveda v vseh vaših dejavnostih izrazito podpirajo. Še enkrat iskrene čestitke.